Zgradba prve gimnazije stoji na zemljišču, ki je bilo nekdaj v lasti grofov Brandis. Ti so pomembno vplivali na razvoj Maribora, zgradbo pa je načrtoval nemški arhitekt iz Graca Wilhelm Bichner. Zgrajena je bila leta 1873 v neorenesančnem slogu. 19. stoletje je s tem in z neogotskim slogom dalo mestom pomembne reprezentativne stavbe, v Mariboru poleg prvogimnazijske tudi zgradbi, v katerih sta danes sedež pošte in rektorat univerze. Nekatere so uničile zavezniške bombe. Monografijo o zgradbi na trgu generala Maistra 1 zaznamuje predvsem ura. Ravnatelj prve gimnazije Maribor Herman Pušnik pa pove. Včasih nas lahko presenetijo detalji, ki dajo nek institucije dodatno dimenzijo in to je bila ura. Res je, da smo razmišljali o tem, da bi mehanizem obnovili, niti nismo razmišljali o številčnici. Na pobudo nekdanjih dijakov, Gorazda Šifrerja in Aleša Lombergerja, je potem to preraslo tudi v obnovo številčnice in potem seveda z zbrano dokumentacijo smo ugotovili, da je to veliko več, da je veliko zbranega, kar bi bilo dobro, da se vidi tudi, kako je bilo načrtovana izgradnja šole, kako se je spreminjala njena namembnost in na ta način je potem bilo združeno v knjigo. Povabljenih je bilo kar nekaj avtorjev, da so postavili v kontekst časa, v kontekst arhitekture in so lepo zaokrožili to zgodbo in zanimivost je tudi, da so fotografije z osebno noto z pripombami posameznih nekdanjih dijakov, profesorjev dopolnjene. Tako da pravzaprav ne gre za univerzalen dopis k fotografijam, ampak gre za čisto osebno noto. Knjigo je izdal Zavod za varstvo arhitekturne dediščine. Uredil jo je Aleš Lombergar. Zato smo dali zelo proste roke avtorjem in so avtorji pisali zelo različne, 8 zelo zanimivih različnih tekstov, ki imajo kronološko nek sprehod od samega začetka 1873 do danes in noter sta dva kapitalna teksta od doktorja Igorja Sapača in doktorja Francija Lazarinija, ki sta avtorja ogromne monografije o arhitekturi 19. stoletja. Potem je obdobje med obema vojnama obdelal Maksimilijan Fras, ki je avtor monografije o mariborskem županu Juvanu, torej po tistem času. Tista knjiga je zelo lušen sociološki pregled in se mi je zdel on kot avtor krasen, da bo naredil pogled, kaj se je dogajalo s to stavbo med obema vojnama. Ta del imamo mogoče najmanj v spominu. Ne? Avstro-Ogrsko še malo poznamo, potem pa komunistično obdobje malo poznamo, tisto vmesno mi je pa zelo tuje. Čeprav je pomembno obdobje bilo to, tudi za stavbo in za trg. V park pred trg so postavili takrat pravoslavno cerkev. Ob tem bi povedal, da je recimo ob nastajanju te knjige prišlo v zavest, da je pravzaprav to, ta trg generala Maistra, pravzaprav Mariborski trg republike, ker so se na prav tem trgu zvrstila največja prerivanja nacionalna v mestu. Ne? Avstro-Ogrska monarhija je na prav tem trgu postavila najmogočnejši vojaški spomenik admiralu Tegethoffu, ki je sicer Mariborčan, ampak postavili so spomenik na prav tem trgu pred gimnazijo, potem, ko je po prvi svetovni vojni srbska kraljevina prevzela oblast, je prvi padel prav spomenik admiralu Tegethoffu, predno je karkoli drugega šlo in prav na tem trgu je srbska kraljevina postavila srbsko pravoslavno cerkev in ko je nemški okupator ukorakal v Maribor, ni minilo nekaj dni, predno so organizirali rušenje pravoslavne cerkve. To je prvi objekt v mestu, ki je bil uničen. Zgradba ni imela le praktičnega izobraževalnega poslanstva, ampak tudi simboličen pomen, razloži Aleš Lombergar. Vedeti je treba, da je šolstvo bilo najmočnejše orožje ponemčevanja. Ne? Ponemčevanje slovenskega prostora je v drugi polovici 19. stoletja vzelo največji zamah. In šole so bile najostrejše orožje za ponemčevanje. Ne? Zato so seveda temu orožju posvetili največjo pozornost. In ta stavba, jaz sem se prej pošalil, da je za Maribor, takratni Maribor, bila vesoljska ladja. Ta stavba je ne samo po velikosti ogromna, ampak tudi po svoji lepoti, po svoji impozantnosti. Rekel bi, da sploh ne sodi v Maribor. Ne? Maribor je drobčkan, premalo pomemben bil takrat za tako stavbo. Da jo imamo, smo seveda danes lahko veseli. Njena geneza, kako je nastala, je pa pravzaprav malce problematična. No? Ker ta stavba je nastala kot rezilo za uničevanje slovenstva. Ne?
Sogovornik je kritičen do nekaterih arhitekturnih stvaritev v Mariboru in v zvezi s tem povzdigne zgradbo prve gimnazije. Človeka srce zaboli, Maribor je neko ambicijo pokazal, ko je dal dunajskemu Slovencu pod reki delati medicinsko fakulteto, ampak ko se peljemo proti Gradcu, se peljemo na desni strani mimo dveh skladišč, ki imata enako fasado. Se pravi, to ni ambiciozna arhitektura, ne? Če imamo danes navadna skladiščne prostore, ki imajo enako fasado, potem to ne moremo imenovati monumentalna arhitektura. Ta stavba prve gimnazije pa je monumentalna arhitektura in bo vedno ostala. Ne? In arhitekt Buhar, ki je ta objekt projektiral, ni bil kdorkoli, dunajska oblast se je zavedala pomena te stavbe in je angažirala najboljšega. Tudi takratni mariborski župan ni bil tukajšen fant, ampak je bil iz Nemčije. Verjetno je preživel dovolj časa v velikih mestih, da mu je bilo jasno, kaj je dobro, kako morajo stvari izgledati. Stavba je briljantna, sodi med zagotovo 5 najlepših stavb v Mariboru, ali pa celo med 3, ali pa je celo najlepša. Ne? To je mogoče malo stvar okusa. Je impozantna, rešujejo to, da ima ogromen park sprede, ne? Ni stisnjena v eno ulico, ker če bi bila stisnjena v ulico, je nihče niti ne bi opazil. Ima eno žalostno usodo, da so se pač nespretne obnove vršile na njej, ampak to se vse da popraviti. In sem pripričan, da zdaj, ko je ta knjiga narejena, napak več ne bo. Zaradi tega, ker se ne bo možno sklicevati, nismo vedli. Ne? Zdaj vemo. Ob odstranitvi in obnovi številčnice ure pred 4 leti pa se je izkazalo, da je bila izvirna barva fasade peščeno-sivkasto-olivno-zelena z belimi poudarki in črno streho. Arhitekt jo je domiselno prekril s črnim skrilavcem, materialom, iz katerega so bile takrat šolske tablice. Še v času Avstro-Ogrske monarhije pa je prišlo do neprimernega prebarvanja v rjavo. Ta rjava barva iz leta 1900 je ustrajala vse do leta 1969. Mariborsko spomeniško varstvo je imelo takrat izredno srečo, je imelo par odličnih konzervatorjev. Takrat je stavba bila generalno prenovljena in pobarvana v njenih prvih barvah. Tako da, če si pogledate fotografije v knjigi stavbe, kakor je bila obnovljena leta 1969, tudi streha je narejena brez napake. Potem pa pride v 90-ih letih do prve neumnosti, da se nadomesti streho, ki je bila sive barve, nadomesti z opeko. Popolnoma neprimerna kritina po barvi in po izboru. Ne? Janez Suhadolc je arhitekt in upokojeni profesor prostoročnega risanja na Fakulteti za arhitekturo Univerze v Ljubljani in eden izmed avtorjev strokovnih prispevkov. S tem, ko izpostavi posebnosti zgradbe na trgu generala Maistra, ošvrkne filozofijo sodobne arhitekturne stroke. Ta stavba, ko je bila narejena, ni premogla razen dimnikov, nobenih inštalacij. Morda je premogla kakšno plinsko razsvetljavo. Če primerjate to z današnjimi gradnami, današnje gradne so prepolne razno raznih inštalacij, ne bi našteval, ne? Ampak v obdobju, ko je bila ta stavba zgrajena, je bil denar namenjen tudi lepoti te stavbe, kar pa v današnjih časih ni primer. V današnjih časih je izgled stavbe popolnoma nepomemben. To hočem reči. Pretekla obdobja so imela vtis, da mora stavba prispevati k izgledu nekega naselja. V današnjih časih je to popolnoma nepomembno. Na predstavitvi monografije Knjiga o uri so kot veliko presenečenje predstavili reprodukcijo pomembnega urbanističnega dokumenta iz 19. stoletja, ki predvedeva širitev mesta zunaj severnega dela obzidja. Na njem dotična zgradba še ni vrisana. Izvirnik dokumenta je kupil Gorazd Šifrer, reprodukcijo pa podaril prvi gimnaziji. Tako je povedal ravnatelj Herman Pušnik, nekoč tudi dijak te šole. Pomemben je za našo šolo iz dveh vidikov. Zgodovinski dokument, ki priča, kjer je bila naša institucija predno, da smo se preselili v novo zgradbo, takrat zgrajeno 1873. Krati pa je urbanistično že načrtano tudi, kako se bo v Karejih Maribor širil severno od mestnega obzidja. In naša zgradba prve gimnazije Maribor je bila zgrajena kot prva taka velika monumentalna zgradba izven mestnega obzidja. Zato smo zelo veseli, da lahko vidimo, kako je izgledalo pred tem, ne, in hkrati tudi, kako je mesto skrbno načrtovalo svoj razvoj.
Simbolika ni bila le del prvotne ureditve strehe, ne uteleša je zgolj ura na fasadi. Tudi vodnjak pred prvo gimnazijo pripoveduje svojo zgodbo, pove ravnatelj Pušnik. Arhitekti imajo uvid ne samo v preteklost, ampak tudi v prihodnost. In moram reči, da Wilhelm Bücher, ki je načrtoval šolo in kasneje naš dijak Milan Črnigoj, ki je prišel med vojnama s Primorske v Maribor in je zasnoval fontano pred šolo, sta na nek način koketirala ravno na ta simbolni ravni. Zgore ura teče v številčnici, spode teče voda v fontani, ki je v 12 kotniku, kar je ponovno podari simbol časa, merjenje časa in tudi sam profil, če boste pogledali z pliče perspektive na to fontano, se vidi, da je v teraci lepo obdelana številčnica in se nam je zdelo, da je to zelo močna simbolika.